to je pozitivno in tudi širimo to dobro energijo in pomoč do sočloveka in to je sem plus v bistvu podjetja. Ne. Ja, moji sodelavci tudi sodelujejo, bodo prisotni in so bili že na dnevu odprtih vrat, pri pakiranju paketov, na Rdečem križu, domu starejših občanov, pa še marsikje. Poročamo, mislim, to, da delamo super zdravila in da tudi nam ni vseen za našo okolico, za ljudi, ki imajo mogoče malo manj v življenju in rabijo pomoč. Drujemo kri, pač, ker vse enkrat na leto daš nekaj nazaj tistemu, ki pač potrebujejo. Zdaj pač vse vemo, nesreče se dogaja, ljudje potrebujejo kri, pač nekaj, vse nekaj, da daš drugim. Zlagamo prehrambene izdelke v vrečke, ki bo Karitas podaril najbolj ogroženim družinam. Nekatere smo tukaj prvič, nekatere hodimo že več let, tako da smo taka pisana ekipa. Smo pa vesele, da s tem nekajurno pomočjo doprinesemo tudi k temu požrtovalnemu delu, ki ga opravlja osebe v tem centru Rdečega križa. Ja, vsako leto sodelujem, tako ali drugače, z starejšimi se pa leto združim prvič. Odločila sem se, ker se mi zdi to enkratna priložnost, da v bistvu naredimo nekaj tudi za ostale. Le, vsaka pozornost je res pozorna, to opet. Lepo se počutiš, krasno, sploh če pridejo obiske, ne bodo en ali pa drugi. Da je lepa beseda, veliko, veliko, veliko dobrega naredi. Gasilstvo je za mene posebej izziv, rad pomagam ljudem v stiske in to me veliko pomeni. Tukaj na osnovni šoli Dragutin Kete pripravljamo plesno delavnico, v sodelovanju s plesnim centrom Dolenjske. Danes le plešemo, uživamo lušneje. Zmeraj se rad udeležim takole, predvsem veterinarskih, in je zmeraj lepa izkušnja. Prejšnje leto, naprimer, smo šli v živalski vrt, leto smo pa izbrali zavetišče za zapuščene živali Maribor. Ko smo hodili tam mimo, je bila v kletki tudi ena zapuščena muca. Potem sem se odločil, ko sem se tudi po pogovoru z veterinarjem zvedel, da je okužena z tem mačjim HIV virusom. Sem poslal ženi slikco, sem dobil v 10 minutah odgovor, ja, pripeljijo in dejansko sem jo še isti dan potem kot lastništvo urejeno nameno. Tudi otroci zelo zadovoljni. Veseli me, da ljudje prepoznajo vrednost Krkinih zdravil, da verjamejo v kakovost, v učinkovitost, varnost in da imajo radi dogodek, druženje in da jim to veliko pomeni. Jaz sem tako vesela, da so me povabili, skoraj neverjetno tisto, kaj sem doživela. Kako to roboti delajo, kako pakirajo. Jaz sem vedela, da je Krka uspešna, zelo uspešna in zelo znana tudi v drugih državah. Krkina zdravila so zelo dobra, ne? So zelo veseli, skrbni in pa še recimo klekamo v tole virtualno žilo in zelo zanima, kaj se dogaja, kako je. In če povzamo se skupaj, rečejo, ker smo prišli v Krko, ko vidiš ta red, da rečeš, wow, klepa stvari štimajo. In smo zelo ponosni, da smo to tovarno obiskali in želimo jim čestitati k 65-letnemu jubileju.